Živjo sem skupaj in dobrodošli v podkastu Na tekočem, z vami sva Zala in Karin. In danes je v bistvu ta epizoda malo bolj posebna, zato ker smo, to je zadnja epizoda v juliju, v bistvu je na nek način konc te sezone, bi lahko rekel. In zato sva za vas pripravili prav posebno epizodo, kjer bova v bistvu komentirale napade na naju. To je bolj malo bolj oseben aspekt danes. In v bistvu zgodilo se je dost, odkar sva mi dve začele ta podcast, sva dobile ful enih odzivov. Veliko odzivov. Pozitivnih, tudi negativnih, seveda je vedno, kaj nekaj dober, je tudi nekaj slabo zraven, tako je. Bila sva pa tudi, bili sva tudi cenzurirani. Nama so pisali zelo zanimive članke. Tako je, bile sva v medijih, bile sva... Povsod, ja. No, in danes bomo v bistvu vse to povzele za vas, pa tudi malo bomo še povedali, kakšni so v bistvu uspehi, pa kakšen je dosteg tega podcasta, zato ker vabljeni sva bili tudi bili v številne oddaje, a ne? Tako. In če bi mogoče, Karin, začela s tistim, ker sva že po prvi epizodi dobile napad, v bistvu neko, mogla sva se odzvati na sporočilo od neke punce, ki sva ga dobile prek Instagrama, a ne? In sicer to je bil odziv na eno prvo epizodo, v prvo epizodo je bila tale Jugo nostalgija, če se spomnite. No, in kaj se je v bistvu takrat zgodilo? Ja, zdaj v bistvu, takrat se je umešal portal Oštro. A ne, Oštro je pa v bistvu, to zelo malo ljudi ve, ampak portal Oštro je prav zadolžen za cenzuro na slovenskem medijskem prostoru oziroma na družabnih omrežjih. Ne, oni imajo prav pogodbo z Meto, torej Facebook, Instagram, tako naprej, a ne, da pač skrbijo za ta prostor, da se podajajo pravilne informacije. Recimo, ne? Recimo temu pravilne informacije. No, in v bistvu že, tako kot si pač Zala povedala, ne, že takoj, ko sva objavila pač na eno prvo epizodo, ki je imela kar velik doseg. Mislim, da ima zdaj že tako 7000, 8000 ogledov. Pač, hvala res vsem. Res hvala, ja, doseg je bil res velik, ampak res tudi močna tema za slovenski prostor, to moramo reči, ne. In takoj so se oglasili z portala Oštro in oni so v bistvu se zapičali v to, ker sva mi dve govorile o tem, o požaru oziroma to, da se je začel smoditi na proslavi na Čebinah, ne? Ker pač dejansko pač tam je mogel nekaj gasilc to pogasiti. No, in v bistvu oni so najelovili, dejansko se je prav videlo, koliko so iskali dlako v jajcu, ker oni so prav kontaktirali tisto gasilsko društvo, ki je takrat skrbelo za požarno varnost in so jih vprašali, a je res prišlo do požara, mi da so rekli požar, pač, ker so sam hodile povedati, da je pač mogla... Posredovati gasilci, ja, so mogla gasilci intervenirati, ne. In oni so pač dobili odgovor, da ne, da za tist dan ni bila prijavljena gasilska intervencija, da se je pa začelo smoditi in da je pač tist gasilc, ki je bil tam pristojen za varnost, da je pač to takoj pogasil. On je stal tam zraven, torej v bistvu, če njega najbrž tam zraven ne bi bilo, bi lahko bil požar. Lahko bi prišlo do nečesa. Na kakšne stvari so v bistvu oni sredotočali sam za to, da naj... In kakšne so pa v bistvu imele posledice tega? V bistvu, meni so potem na mojem Facebook profilu, kjer sem delila ta najin video, so mi to objavo cenzurirali, tam gor piše, da tukaj niso podane korektne informacije in zraven pripet njihov članek. In potem seveda greva brati ta njihov članek, napisali so cel spis, kako mi to, kar mi govoriva. Dezinformacija, ja, tako, ja, da to, kar govoriva, da to ni res, ampak ne vem, no, meni je to ful smešno, res, ker pač oni tam govorijo, ja, to, kar sta Karin in Zala rekli, da je bil požar, to ni res, ampak prišlo, bakle so se začele smoziti in je mogel enega se to pogasiti, mislim. Ja, ok. A veš, no, prav potato, uno, potato. Ja, res, prav te neke besedne igre se gremo, a ne, ker očitno pač drugega niso imeli za najdeta, ne. Ja, res, na take stvari se spuščajo, v bistvu mi je zelo smešen. Jo. Jaz mislim, da dejansko, jaz mislim, da zato, ker pač niso najdeli drugega, ker so bile res korekt. Ne, ker se dejansko na vsak video ful priprava, zato da sva verodostojni, zato da najo ful gleda, a ne, da sva nek vir informacij, ok, se nisva pravne osebe, niti nisva novinarki, tako. Ampak se zanimava za to, zanimajo najo te stvari, raziščava in potem narediva video o temi, ki se nama zdi pomembna, o kateri mogoče se ne govori dovolj po najnem mnenju. Tako, in midve, kot si že povedala, ne, midve se res priprava na vsako epizodo, zbereva vse potrebne informacije, ne govoriva kar neke, mislim, ne prodajava kar nekih Ložk. Ja, a ne, ampak se tudi ne proglašava za nobene strokovne osebe tukaj, a ne, mi da se res zgolj komentatorki, pač ustvarjalki vsebin, pač malo bolj političnih, družbenih, tako naprej, a ne, in pač, da naj potem cenzurirajo samo zaradi uporabe ene besede. Mene to toliko spominja na neko
ministrstvo za resnico, recimo, ki ga opisuje Orwell v knjigi Leto 1984. Ja. Mislim, to je res grozno. Pač res moraš zdaj, mi dve morava toliko paziti, kaj rečeva. Zato, ker takoj ali sovražni govor, ali ja. Nekaj najo takoj označijo, ampak v bistvu v Sloveniji imamo načeloma svobodo govora. A ne, ti lahko poveš karkoli. In tudi, ko se je, vidite, kako smo recimo, ko sem bila jaz na tisti paradi ponosa, kako so nas napadali z eno tako simple, s takim simple dejstvom, da sta samo dva spola, ampak kako v bistvu to svoboda govora pred tem odpove. Tukaj, ja, še tega smo, ne smeš, ja. Se nekih osnovnih dejstv ne smeš več povedati, ker pač določeni so potem užaljeni in ja. Se počutijo ogroženi. Ampak svoboda govora kar odpove na tem nivoju. Ampak, lejte, svoboda govora je dejansko zapisana v ustavi. Mm-hmm. In seveda, mi dve ne podpirava tega, da zdaj pa treba ljudi napadati, žaliti, diskreditirati. Ne. Ampak gre se samo za kritiko, za izražanje mnenja. Ne? Se to je pismo mm-hmm. smisel nekega svobodnega ja. Sveta, v katerem ne bi živela. Ne bi, ja. Pa ta sovražni govor, ki je pa to taka besedna zveza zelo glasna. Zelo aktualna, ja. V bistvu sploh ni definiran, a ne? Te definiraj mi sovražni govor. Mislim, to ni, kje je meja, a ne? Noben ne ve, kje je meja. In potem se to zelo rablja, zato da določeni ljudje, ki so na oblasti, lahko nekoga utišajo. Ja, točno. In naju definitivno hoče utišati glede na to, kakšne stvari nam pišejo, kako nama cenzurirajo najune osebine. Mm-hmm. In kaj so napisali, recimo, kaj se nam je zgodil? Luka Vovk, novinar Mladine, je v nama napisal zelo nekorekten, neprofesionalen članek. Nice. In kaj je v tem članku pisala? Naslov je bil skrajni vplivnici, ki širita sovraštvo. Ja, že naslov, mislim, come on. Popolnoma neutemeljeno, mislim, to je res kar neke izmišljotine. To je popolnoma nestrokoven članek, ker oni sploh nimajo nobenih predispozicij, da bi lahko, iz katerih bi lahko izhajali, da mi doširiva sovraštvo. Ker nikoli nisva žaljive, nikogar ne napadava. Vedno poveva, da spoštujeva vse ljudi in da pač mi dve samo žaljiva izpostavi določene stvari, ki pa niso v redu, pa ki jih je treba, mm-hmm. na katere je treba ja, mnenjski pozarjati. Novinarki sva, ne? Ja, sva, tako, ne, kar je... Mislim, ne novinarki, mnenjski komentatorki sva in širiva svoje mnenje. Se to lahko, svoboda govora. To je seveda dovoljeno, a ne? Nisva vulgarni, nisva povsem mm-hmm. kulturni in civilizirani, a ne? Ampak čeprav, a ne, s tem člankom v bistvu nam je Mladina naredila kar veliko promocijo. Zato, ker takrat smo pol naredila tweet, a ne, ja. Od tega. In potem sva na temu tweetu sva dobila tako ene skor 300 retweetov, ja. 900 lajkov. Doseg je bil ogromno. Tako da to je res. V bistvu hvala, Luka Vovk. Res hvala. Ker s tem sva dobila toliko reklame, toliko novih ljudi na jo je spoznala. Tako je. In res, top. Pa tudi v bistvu v tem članku, a ne, kaj sva ga brali, so najo primerjali tako z nekimi manekenkami. Pa z nekimi skrajni, pa rekel, da sva obedve, da je to trend lepih punc, lepih ki so konzervativke. Mislim, hvala. Ja, res, hvala. Dejansko so mi malo pihali na dušo. Ja, ne? Ja, se to, no. Ampak so najo pa hoteli v bistvu v tem članku, sem jaz, ker sem prebrala do konca, tudi na nek način mečkan utišati, sicer zelo s takim bednim poskusom, no, in sicer tam na koncu je pisal, da je v bistvu ta punca, s katero so najo primerjali, da je potem ona bila seveda tudi nezaposljiva. A ne? Mm-hmm. In v bistvu so najo na tak način najo hočejo... Jaz v bistvu to razumem kot grožno. Ja, se je, dejansko se je. Dejansko je, a veš, mislim... Pa mi da sve tako imuni na take stvari, tako res, da. Res, pač vi kar pridite, res. Pač realno se ne bojiva takih stvari, kad sva nezaposljivi, zato ker jaz vem zase, pa tudi zate, kolikor te zdaj že poznam, obedve ja. Sva pridni, obedve sva pametni, delavni. Vedno se bova znadili. Mislim, da se bo našla skušna služba za najo. Pa še vedno nama toliko več pomeni ta višji cilj, ki ja, ga mava. Ja, da se ne bova ustrašili. Res ne bova ustrašili, tako da, lejte, mislim, lahko nadaljujete s temi neki bednimi ja, poskusi. Izvolite. Itak nama sam promocijo delate, ne? Ker pač veliko bolj nama pomeni vsi te dobri odzivi, ki smo ja. Dobile, ker jih je bilo res ogromno. Teh je pa res veliko. Ogromno, tudi v enem mesecu sva dobile ogromno sledilcev. 600 subscriberjev na YouTube, to je drugače za tako vsebino, ki jo mava mi dve. Za tako vsebino je to ogromno, yeah. Je to ogromno. Tudi na socialnih omrežjih ogromno sledilcev, ogromno odzivov, tudi veliko ljudi nama piše, da sva pogumni, da dejva še naprej, ne se ustaviti. Ja, pa predloge dobivava za podcaste, tako, pohvale, vse. Edin, ena stvar, ki bi jo pa mogoče jaz spostavila, ki nama pa ni glih všeč, vsaj men, po mojem se drugače strinjaš z mano, da naju
Včasih ljudje primerjajo po videzu z Niko Kovačko, kao, ja, vidva ste pa boljši, zato ker sta bolj lušni. Naj jo te stvari ne zanimajo. To res tukaj ni pošteno. Tukaj mi res potegale mejo, so kar midve ne greva na videz, midva imava intelektualno pridnost. Dejmo raj primerjati vsebino, ne pa se spuščati na neke take plehke stvari. Ja. To res ni pošten, ne do Nike, ne do kogarkoli. Točno tako. Ne. Pa tudi velik dobiva takih hejtov, to mi je najbolj smešen, kameran, ker imava neko temo v zvezi s kakšno stvarjo, ki res ni tako neka konzervativna, recimo RTV, in potem nama pišejo, koliko imata pa vidve otrok. Ja, ker sploh nima nobene veze. Pa veliko je tudi na starost, a ne, ja, zdaj se bosta ti dve mladi punce nekaj tle oglašile. Ja, lejte, mislim, se sva odrasli osebe, a ne, mislim, če spremljava politiko, jaz mislim, da bi to mogli ljudje pozdravljati. Drgač da se res. Toliko mladi ljudje zanimajo, pa da imajo toliko neke utemeljene mnenja, pa da imajo toliko zapovedati, pač, sorry, no, mislim, jaz mislim, da je to najnaprednost, ne. Ampak, mislim, pa to, da nimava otrok, pa recimo govorijeva o LGBT-ju pa o vplivih v šolstvu, mislim, pa to, se zato rabiš sam neko zdravo pamet, da veš, ne rabiš da otrok, prav. Da veš, da nočeš, da jih seksualizirajo. Rabiš. Mislim, vsak nek človek, ki je moralen, ki je etičen, ki ima nek čut do sočloveka, ve, da pač ne moreš ti otroku v šoli prodajati, da je bod ti nasproten spol. A se še vedno počutiš kot fantak? Ja. A si zihar? A ne? Ja, ali pa to, da veš, da ne boš svojih otrok pelil na te drag queen šove. A ne? To, zato ne rabiš imeti otrok, da veš, da je to narobe. Kjer so izpostavljeni hudi seksualizaciji. Mislim, raznim seksualiziranim prizorom. A ne? Ampak ne bomo o tem... Mislim, dejstvo je, da tiste sovražne komentarje, ki jih dobivava, so večinoma... Neutemeljeni. Neutemeljeni, ni nobenih protiargumentov res, ampak je dejansko samo... Samo konstruktivne kritike. Ne, ni. Samo ampak hejt. Samo res hoče naj v bistvu samo... Vice, da naj hoče utišati. Da nimajo druzga, da jih pač samo motva zato, ka pač ima drugačno mnenje, pa da to na glas poveva. In potem se obešajo na najin vides, naj hoče užaliti. Na najin postave, na najin... Kakšni komentarji so res hude žalitve. Tudi že kakšna grožna je padla. Ja, definitivno je. Eni so kar vulgarni komentarji, ampak kar je tako res zanimivo, a ne, ker kot so že prej omenile, pač predstavnike nekih civilnih družb po državi, predstavnike vladi, oni imajo skozi te polna usta jih je tega sovražnega govora, kako se je treba pri tem boriti, ojoj, pa te razni predstavniki z leve strani so vedno neke žrtve napadov, nekaj sovražnega govora, ampak dejstvo je, da vedno smo najbolj napadeni tisti, ki pač samo želimo kritizirati trenutne razmere, trenutne narative, ki se nam jih želi usiliti in pa pač, ko imamo drugačno mnenje, pa tudi če to povemo na najbolj spoštljiv način možen, ampak vedno se nas potem napada z res nizkotnimi komentarji. Ampak res na najbolj, tako kot si rekla, na najbolj spoštljiv način možen. V vsakem videu res poveva, da nišva strokovnjak, in poveva, nobenega ne napadava, ampak v tej situaciji to ni bilo prav katastrofa. Ja, pa tudi ja. Klipe, ki jih pol objavlja, ne, na se si lahko pogledate komentarje pod najinimi TikToki, naprimer, ne. To je, ljudje so res brez dlake na jeziku, res. Tako res, nimajo filtra. Ampak pač se to sva nekako pričakovali, ko sva se v to spustile, a ne. To pride vsem zraven. So to kar take, ne bi rekla, njih nevarne vode, a ne, ampak težko je, ne, težko je, zelo se izpostavljena, ne, ker pač res vse bazira na tem, da bi se nekako uveljalo to enoumje, noben ne sme drugačno razmišljati, samo tisto, kar je pač vse splošno sprejemljivo, a ne, in logično, da tisti, ki se pa tem upiramo, a ne, smo pa potem zelo na udaru. Ja, v življenju je vedno tako, da nekateri ljudje grejo po določenih stopinjah in hodijo drug za drugim. Zdaj pa utirati stopinje si tja v svoji poti, ne? Tako, ja. To pa ni lahko. To pa in to vedno... delava midve in zato sva naleteli tudi na tak odpor, ampak sva pa, da ne bo vas samo se zdaj tukaj pretoževali, sva dobile toliko res ene pohvale, pa tudi povabil v oddaje. Ana, da kjerih oddaje sva vse bile? Ja, v bistvu bile sva in to samo zdaj v prvem mesecu, ko to delava, sva bile že v oddaji Signal na Novi 24. Ki je vodila Zala Tomašič, ne? Ja, ja. Pa zraven naju je bil gost tudi Edvard Kadič, ki ga res občudujeva in spoštujeva, ki je res kaj tudi, profesionalen. Posluša najin podcast, mi ja, v grede. Ja, naju podpira in tudi ljudve njega podpirava se, da je pač res, on je res fajn, no, res tak strokoven profesional, res zna povedati stvari tako, kot je treba.
Bile sva tudi, dali sva komentar, se pravi v oddaji Večer v kavarni Hajek. Tam je bil v bistvu en posnetek od naju, tisto mesten filmček, ki ga imajo noter, ker sva v bistvu govorila o LGBTQ in v bistvu, kako je vzadi tista agenda prava stvar, ki se je v bistvu treba biti previden, ne? Tako. Ne pa sami posamezniki, seveda, ne. Potem sva bili... Tudi po raznih revijah, ne, pa po... Ja, naredili so intervju z nama, posebi najprej z mano, potem še s Karin. In to je bilo drugače, ker sem se počutila kar tako kot neka vplivnica. Ja. Sicer, da ne boste mislili, to ni najin cilj, da postaneva vplivnici. Niti približen, ne. No, če nisva šli v to zato, da dobiva medijsko pozornost, pa ne vem kaj, ampak predvsem zato, da se boriva proti tem stvarem, ki niso pravične, da s tem tudi ozaveščava ljudi, pa tudi ven dava poguma, ne? Da pač veste, da niste sami, da je v redu, da mislite drugačen, da to poveste na glas, da poveste, da pač določene stvari niso prav, da trenutna vlada ne dela prav, da pač trenutne globalne narative so popolnoma zgrešene, a ne? In pač to je predvsem najin cilj, ampak ja, tako kot si rekla, sva bile keži. Ja, v intervjujih sva bile, potem, pa tudi to sem te hotla še dopolniti, dejansko ja, zakaj sva midve začele s tem podcastom, glih zaradi tega, ker če bi bilo vse v redu, se midve zihar ne bi oglašale takole. Ja. Če bi midve mislile, da je vse ok, da je naša družba super postavljena, da so razmere v Sloveniji top, pol se mi dve zihar ne bi oglašalo. Saj jaz nekaj bi imela zihar, kaj pametnejšega za delati zihar. Ampak tako pa... Ker ne bi bilo potrebe, ne? Ampak to je pa dejansko se je nam obema zdel najboljši način, a ne, da se nekak upreva temu, kar se dogaja, da probava utirati pot še ostalim, da ostali tudi vejo, da se moramo upreti, da ne smemo biti tih, ker če ne, pač bomo živeli v neki čudni avtoritarni družbi. Kuna, ja, v kateri nismo več toliko delati od tega, realno. Ja, dejansko smo že kar zelo, zelo blizu, ne. In tudi vse te tematike, o katerih sva govorila že v preteklih epizodah, ne, si lahko pogledate, zdaj imava že kar nekaj epizod. Vse v bistvu, to so neke teme, ki naj motijo, a ne, recimo, ne vem, od LGBTQ-a pa ljugo nostalgije, pa tista Golobova leto, a ne, tam so v bistvu, prav v tej epizodi, tretji epizodi Golobova leto, so v bistvu zbrani vsi ti večji problemi, a ne, od zdravstva do sociale, gospodarstva, vse je tam noter zbrano in to so stvari, pred katerimi si ne smemo zatiskati oči, a ne, pa tudi mladi, ker se mi zdi, da je tudi point tega podcasta tudi dost to, da mladim tudi malo približala stvari, a ne, ker se mi zdi, da je med mladimi velja tako neko javno mnenje, politika je tak brez zveze, pa vsi politiki kradejo, lažijo in tako naprej. Pa predvsem pri mladih je tudi to problema, ne, oni so res velik na socialnih omrežjih, ne, in na socialnih omrežjih je pa itak tako, tam je vse cenzurirano, tam je pač prisotno samo tisto, kar je javno sprejeto, drugega ni dovoljeno, a ne, in potem, a ne, oni sledijo samo tem nekim svetovnim trendom, a ne, ki so pa, a ne, podrejeni določeni politični opciji oziroma določenim narativom. Če pa ne, a ne, če pa niso, če pa daš gor kakšno tako vsebino, ko pa ni glih tako, ne, naravnana, ti pa zbrišel profil ali pa... ja, ali pa si cenzurirajo. Recimo tako so men, ko sem imela na Novi 24, sem imela en komentar in sem ga potem dala še na Instagram in potem so me očitno toliko, so me te razni uporabniki na Instagramu toliko prijavljali, pač reportali video, da so mi ga dejansko zbrisali dol iz Instagrama, ampak potem sem se pritožila in zdaj ga imam nazaj, tako da, ha. Ja, ne, to se tudi meni dogaja. Skozi na Twitterju, mislim, sicer ne, da bi mi že kaj, kakšno objavo zbrisali, ampak ogromen ljudi mi pod moje objave piše, da so me prijavili, pa še druge objave so prijavili, ker je meni toliko nepojmljivo, ker jaz nisem nikoli žaljiva ali pa nespoštljiva, ampak sam pišem res tako objektivno, res dokaj profesionalno, ne pač neka dejstva, ki se pojavljajo v medijih, a ne, pač samo opozarjam na to, tako da... Ja, no, res vam, res bi se vam na tem mestu vsem zahvalile. Ja, res hvala. Da nam jo spremljate. Res. Eni ste tukaj že od začetka, eni pridete na novo, z vsako epizodo dobiva še več novih subscriberjev, več sledilcev, več lajkov. In res vam ful hvala za podporo, ker vsak komentar, ki ga dobiva, nama polepša dan. In resno, hvala vam za vse. In seveda naj tudi še uni, ki še niste, naj lahko polajkate na socialnih omrežjih, nama sledite. Tudi če naj vidite v živo, lahko pridete, pa naj pozdravite, nama date kakšno idejo za podcast. Bova ful veseli, ja. Ja, seveda to vedno pride prav, tako da...
Tako da, ja, pa ne pozabiti, se pravi, naj jo pofollowati na socialnih omrežjih, na Instagramu, TikToku, Twitterju in pa seveda zdaj tudi na Facebooku. In pa najbolj pomembno, dajte polajkati ta video in pa se subscribati na ta kanal za še več takih vsebin. Točno tako. Da, hvala za ogled in pa se vidimo naslednjič.